S kitkom v svet pravljic. Radio Sora poslušate v današnjem torkovem popoldnevu in spet je čas, da se potopimo v svet pravljic. S kitkom, kako pa drugače. Tatjana Šmid, knjižničarka iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka, nam bo danes prebrala pravljico Rdeče repko. Šel je stari maček vzdolž po potoku in je zagledal v grmovju ptičico Rdeče repko. Kam pa kam, Rdeča repka? Je vprašal stari maček. Gospodu kralju, za dobro jutro mu bom zapela lepo pesmico, je odgovorila ptičica Rdeča repka. Pridi bliže, Rdeča repka, rekel na to stari maček. Pokazal ti bom, kakšno lepo ovratnico nosim okoli vratu. Ne bom prišla, stari maček, je začivkala Rdeča repka. Ti loviš miške, mene pa ne boš ujel. In Rdeča repka, frr, je sfrčala iz grmovja. Frčala je in prifrčala do starega plota. Na njem je sedel sivi skobec. Kam pa kam, Rdeča repka? Je vprašal sivi skobec. Gospodu kralju, za dobro jutro mu bom zapela lepo pesmico, je pojasnila Rdeča repka. Pridi bliže, Rdeča repka, je rekel na to sivi skobec. Pokazal ti bom, kako lepa peresa imam na krilih. Ne bom prišla, sivi skobec, je začivkala Rdeča repka. Ti loviš krjančka, mene pa ne boš ujel. In Rdeča repka, frr, je sfrčala naprej. Frčala je in prifrčala do temne globili. V njej je zagledala lisico Zvitorepko. Kam pa kam, Rdeča repka? Je vprašala lisica. Gospodu kralju, za dobro jutro mu bom zapela pesmico, je odgovorila ptičica Rdeča repka. Pridi bliže, Rdeča repka, je rekla zvita lisica. Pokazala ti bom, kakšno srčkano liso imam na koncu repa. Ne bom prišla, lisica Zvitorepka, je začivkala Rdeča repka. Kokoško pohrustaš, mene pa ne boš. Frčala je in prifrčala do studenca, kjer je sedel fantič. Kam pa kam, Rdeča repka? Je vprašal fantič. Gospodu kralju, za dobro jutro mu bom zapela lepo pesmico, je začivkala Rdeča repka. Pridi bliže, Rdeča repka, jo je vabil fantič. V žepu imam bele kamenčke, pa bi ti jih rad pokazal. Ne bom prišla, fantič, liščka ujameš, mene pa ne boš. In Rdeča repka, frr, je sfrčala naprej. Frčala je in frčala, dokler ni prifrčala do kralja. Usedla se je na okno in mu za dobro jutro zapela najlepšo pesmico. Kralj jo je poslušal, nato pa je vprašal kraljico. Kaj bova pa dala Rdeči repki, ker nama je tako lepo zapela? Oženila jo bova s Ščinkovcem, je rekla kraljica. In tako se je zgodilo. Rdeča repka je bila nevesta, Ščinkovec pa ženin. Na svadbi sta plesala še kralj in kraljica in vsi dvorjani in dvorjanke. Ko je bilo svadbe konec, je Rdeča repka sfrčala nazaj v grmovje ob potoku in tam še danes žvrgoli.